Se še spomnite nekoč na vse priljubljene fantovske skupine Game Over? Pred več kot 10 leti so bili na vrhu glasbenih lestvic, imeli so 3 nastope na dan, vstopnice za njihove koncerte pa so bile v trenutku razprodane. Z največjimi uspešnicami so zdaj ponovno na sceni pod imenom New Game Over. Kaja Flisar je z njimi brskala po spominih in med drugim izvedela, da je med koncerti na njihovem odru poleg daril pristala tudi hrana. Tako so New Game Over ob začetku študijskega leta napolnili klub Cirkus. In dokazali, da jim oboževalke tudi po 10 letih ostajajo zveste. Le da danes niso več tako divje. Fantje se spominjajo, da so se morali včasih pred njimi skrivati v avtu. Mi smo začeli tako prav trest avto. Takrat sem rekel, fantje, mislim, da je caj, da mi imamo koga, tako ne vem, da nas malo čuvamo. Njihov oder je bil vedno prekrit z darili. Nanj pa niso priletele samo plišaste igračke in spodnje perilo, ampak celo gobova juha. Mi plešemo koreografije in Stefani med koreografijo, Denis Staslenič pove, da ti vržejo pršut, da bomo imeli kaj za jest. Pršiš pršut in pošli čokoležni. A njihovi največji fani so bili ves čas družinski člani. Moja mama je zbirala vse, se pravi, vse članke, vse slike, evo lahko kažem, intervjuje, ker smo bili prisotni pač mi kot skupina Game Over. Med gledanjem svojih starih fotografij se samo smejijo, a vseeno radi obujajo spomine. Ja, se spomniš, nekaj smo si tako dali, da zgledajo bolj nabite roke. Glede svoje glasbene kariere nimajo velikih načrtov. Pripričani so, da je najbolje biti spontan.